Sploh nisem vedela. To karto sem dobila jaz pa moj mož od naše hčere, ki živi v Luksemburgu, za darilo, za materinski dan. Mož bo imel pa zelo kratkem rojstni dan. In ko smo prišla sem, tlape poslušati, pa se je zgodilo. No. Pa, ker je Peugeot, jaz in mene Peugeot, taksanski avto, ne, za mene. In nekako nikoli ga nisem uspela, pač, da bi si ga kupila. Ja, jaz sem drugač sociologinja, ne, sam ukvarjam se pa s petjem in tudi, ne. Še posebej, ker moj mož v svojem kvartetu pel ves čas, pa so šli zdaj, so zaključili s svojim delovanjem in zdaj mi dva tudi kar dosti nastopava. Imela sva tudi 15 božičnih koncertov, tudi v Hamburgu, pa v Berlinu, pa tukaj po Sloveniji. In uživamo v glasbi, no, zato sva tudi te klape prišla poslušati, ker je tudi New Swing Quartet v Veli Luki nastopal in skupaj z Oliverjem Dragojevićem smo večkrat preživljali dopust. Tako da smo danes sva zelo uživala v tem koncertu. Ja, zelo lep. Tudi Stožice sem prvič videla, ne, ker nisem še bila tukaj, tako da me zanimajo, kako bo sploh zvok se slišal in vse drugo. Ne. Pa je zelo, zelo dobro. Uživajte v življenju vsak trenutek do zadnjega. Kaj pa veste, kaj se zgodi drug dan? Ne. Ja, to se mi zdi tako sporočilo, globoko in močno. In jaz bom uživala v vožnji s Peugeotom.